V podjetju Kartago so s prestižnima znamkama Kartago in Malibu prepričali tudi šampinjona slovenskega kova Tadeja Pogačarja, zmagovalca dirke Tour de France 2020. Svečana predaja vozila je potekala v odranskem podjetju Kartago. Spoštovani Tadej, spoštovana ekipa koleskarskega društva ROK, Pogi Team, spoštovani župan, dragi poslovni partnerji, novinarji in kartagovci. Pravijo, da je prava sreča v življenju srečati prave ljudi, storiti prave reči, ubrati prave poti. Verjamem, da zveni nekoliko klišejsko, vendar danes sta se združila zmagovalca, ki delata prave stvari in sta ubrala prave poti. Veseli me, da vas Tadej kot drugega najmlajšega zmagovalca legendarne dirke Tour de France lahko pozdravim in nagovorim. Z današnjim dnem postavlja Kartago nov mejnik, saj v Kartago družbo vstopa eden izmed najuspešnejših mladih športnikov. Tadej, veliko usporednic je med vami in Kartagom. Leto 2008 kot začetek, motivacija, energija, požrtvovalnost, uspeh, odlikovanja, nagrade in še ena zanimiva anekdota, ki pa bom jo prihranila za konec. Tadej, ni možno v tako kratkem času, ko smo danes tukaj zbrani, omeniti vseh dosežkov, ki jih nizate. Zato ne zamerite, če jih ne bom začela naštevati, saj ne bi, ker bi nehote izpustila katerega izmed vaših uspehov. Povem vam lahko samo, da ste edinstveni in fenomenalni in da nam je v veliko čast sodelovati z vami. Verjamem, da nam bo pričujoče leto naklonjeno, da še naprej uspešno korakamo zmagovalno naprej na področjih, kjer smo najboljši. Vi v kolesarskih vodah in mi v segmentu počitniških vozil, in da je pred nami odprto obzorje novih priložnosti. S tako imenitnim in uspešnim ambasadorjem znamke Kartago, športnikom svetovnega kova, tudi naš uspeh enostavno ne more izostati in nam daje še več elana za naprej. Všeč nam je vaš slogan: nikoli ne odnehaj in nikoli se ne predaj. S tem smo se že poistovetili. Mi ga samo dopolnjujemo posvojenim besedilom znanega prekmurskega glasbenika Vlada Kreslina, ki pravi: da, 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 vse se da. Dobrodošli med Kartagovci, dobrodošli v Adrancih. Danes ste postali naš član Kartago družine. Hvala. Sedaj še na koncu, ob sami predaji ključev vozila, preden bo registrska tablica nameščena, rabim seveda vašo privolitev za namestitev tablice CA 2109. Bo ta tablica v redu? Super je. Super je. Potem pa bom jaz to kar predala našim fantom, da vam namestijo. In zdaj smo pri tisti anekdoti. Tadej, registrska številka CA 2109 vam kaj pove? Ja, ne vem. Ne veste. 21.9. Zdaj ne vem, ali je to naša zgodba o uspehu, ki je naključna, ali se enostavno more tako zgoditi, ali pa se vse zgodi z določenim namenom. Presodite sami.
Vozilo, ko je bilo že pripravljeno do potankosti, so manjkale samo registrske številke. Registrsko številko sem v začetku tega tedna prejela za hitro pošto, DHL je pripeljal, naš sodelavec Robert mi je prinesel v pisarno in jaz, ko odprem ta paket, vzamem registrsko številko ven, ostanem kar brez besed. In seveda potem pokličem našega kolega v Nemčijo, Aleksandra Vermana, ki je vodja marketinga, da se prepričam, ali je zadeva povsem naključna, ali nam nekdo pripravlja presenečenje. Saj z naše strani tablica kot taka ni bila tako naročena in no, ne da bi jaz vedela. In seveda po kratkem pogovoru midva ugotoviva, da on ne ve, o čem jaz govorim, oziroma na kaj ciljam. In verjetno je tudi, da urad v Nemčiji, ki je izdajal to registrsko tablico, ne pozna zgodbo o sponzoriranju in o sponzorirancu, o vas. In takrat mi je bilo jasno. To se je enostavno moralo zgoditi. Kombinacija črk in številk v zaporedju. CA kot Kartago, 2109 kot dan rojstva vašega, 21. september. In če to ni naključje. In prisežem, da nisem imela prste vmes, nikakor. Ja, naključno dodeljene številke na tablici, če ni to dobra napoved za bodočnost. Pri takem naključju zmage ne morejo izostati. Tadej, ekipa kolesarskega društva Rog in Pogi, tim, dobrodošli še enkrat v naši družbi. Najlepša hvala. Sedaj pa prosim še župana, gospoda Ivana Markojo, da se nam še pridruži na odru. Prav lepo pozdravljeni, Tadej. Pozdravljeni tvoji sodelavci pa iz kluba. Pozdravljena gospa direktorica in pozdravljeni kartagovci, torej delavci našega podjetja. Mi dva s Tadejem sva se prej zmenila, da se bova tikala. Namreč, jaz bi lahko bil njegov dedek. Tak da so si kar tako rekla. Neverjetno srečen in ponosen sem, da danes lahko stojim tu in te v živo vidim, Tadej. In občudujem še enkrat tvoje uspehe, ki si jih dosegel v tem mladem življenju. Zelo ponosni smo. Jaz sem mislim, da v naši občini ni človeka, ki ne bi poznal tvojih rezultatov, tvojih naporov. In še naprej ti 1700 občanov naše občine želi, da bi tvoj razvoj in tvoji pobegi se še postoterili. Danes si v Odrancih. Lahko ti povem samo v par besedah, da je to najmanjša občina v Sloveniji, da na živi 1700 prebivalcev v približno 500 hišah, da marsikaj imamo, kar drugi nimajo, pa se še borimo, da bi še več imeli. Tako, da se boš verjetno zelo rad spominjal te male občine, ki izdeluje tako prestižne, lepe avtomobile, kot je v svojem govoru predstavila direktorica. Seveda smo ponosni tudi na to tovarno in na vse naše tovarne. Približno 1200 delovnih mest imamo v naši občini, dve tretjini, kar daje Kartago, ostali pa še drugje. In da ti bo ta dan pa ta slovesnost ostala v lepem spominu,
in da boš vedel, kje si danes bil, ti poklanjam eno zelo, zelo lepo darilo, torej odranski denar. Ko boš star, da ti morda prišel prav, če bodo ukinili penzije. Hvala. Hvala lepa, da si me poslušal in tudi vam vsem lep pozdrav in ostanite zdravi. Najlepša vam hvala. Res lep dan tukaj. Nisem si pričakoval take predstavitve vašega podjetja in sem res presenečen in res sem vesel, da lahko vozim avtodom Kartago. Za vas imam pa rumeno majico iz Tura, podpisano v zameno. Tadej, hvala lepa. Zdaj smo te kar posvojili, tako da si naš. In ponosni smo, da si v Kartago ekipi, še bolj ponosni smo, da smo mi kot Kartago del vaše ekipe. Hvala lepa in uspešno seveda naprej. Postavljanje veliko novih mejnikov, novih zmag. Mislim, da smo tukaj Kartagovci vsi enotni, ali? Hvala vam. V nadaljevanju si je Tadej Pogačar ogledal notranjost avtodoma, ki ga bo spremljal na njegovih prihodnjih dirkah.